Zdaj pa z nami Marjan Šarec, ja. Premier. Predsednik vlade. Kako kaj naši delajo tale Rudi Medved z televizije, moj prijatelj Uršula? Ja, pa Uršula, ja, delata, ne? Gre v redu? Ja, v redu. Delata, pisarni sta, ja. Večino časa, tako da to je že dober znak. Ja. Ker včasih, ko sem bil še na RTV-ju, zjutraj pridem ob 7 v službo, ni bilo nikogar v pisarni. Nikogar v pisarni, pa sem šel tako čez celo bajto. Ja. Nikogar. Amega. Ja, potem pa se spomnim, sem pa večkrat po nastopih prišel v bajto. Ja, ko je bilo ste, si Serpentiške igral, ne? Ja. Ja, sem ja, spomnil. Bil Serpent. No, pa ne to, samo po 3 nastope na dan, ne da? Ja, tudi 4 so bili. Katona zrihtov. Ja, tako. Je bil dober. Najprej eno vzvočenje. Na drugem mestu je bilo že drugo ozvočenje. Ja, ja. Ne, smo imeli pod kako kontrolom. Kako pa delo na RTV v Marjan? Ja, potem sem pa prišel po stvari, ja. Ne, po očala, če sem jih pozabil ali pa kaj poključil od avta, ker drugače je katon navozil. In sem prišel, no takrat so bile pa pisarne polne. Po noči so bile pa pisarne ne, polne, po navadi po 2. Po 2 notri so bile. Ja, da bila, ja. In podobno je sedaj na ministrstvu. Za javno upravo. Ah, posod je tako. Posod. Ja, no, važno je, da sta v pisarni, pa da delata. Posod je tako. Marjan, nekaj si rekel, da me boš zasnoval, ne? Nekaj taka. Seveda sem rekel, ko sem že iskal kulturnega ministra, sem ti rekel, če bi. Ja, se spomnim. Sem bil pretep na razgovoru. Ja, zdaj pa... Pa niti za me, Marjan. Ne. Ja, ne. Nije. Ampak okoljski bi pa lahko bil. Kakšen? Okoljski minister, zakaj nočeš biti? Marjan, ti veš, da se ne štemplam na RTV-u. Ja, vem. Ti veš, da si... pisarne še nisem videl. Ja. Zato, ker sem v okolju in prostoru. Ja, sej, ja. Zato jaz si sem primeren. Skos v okolju. In ti bi mene, zdaj, ko sem v okolju in prostoru, dal za ministra, da bi v pisarni. Ja, seveda. Ti si, ja. Marjan. Ja, to je treba, veš. Jaz rabim tudi človeka, ki v teoriji ne ve nič, v praksi pa vse. Takšnega iščem in se mi zdi, da si primeren za to. Marjan, ne bo šlo, hvala za povabilo, no, že za kulturnega ministra se ti zahvaljujem, nisem jaz za to, no, res, nisem. Sej ti bo fajn. Ne bom, prvič tudi ne obvladam stvari. Da, pusti, sej nobeden ne. To vem, ampak... Sej nobeden ne. Kaj misliš, da Cerar pa obvlada? Vem. Pojma nima. Vem. Kaj misliš, da una Klamfarjeva obvlada? Ja, in ne zna. Vem. Misliš, da je Fakin obvladal? Vem. Ni? Vem. A smo v tem mandatu že kaj naredili v 6 mesecih? Ja, nič. Vem, ne vemo, kako bi. Vem, Marjan. Ne vemo. Prideš na novinarsko konferenco, poveš tisto, kar ti napišejo. Vem. Pozdraviš novinarje, sej te poznajo. Sej te ne bojo nič takega vprašali. Ja. Sej so dobri ljudje. Ja, sej. Poveš. Zakaj ti mene rineš v to ministrstvo? Spoštovani novinarski kolegi, ja, ja. Na zadnji seji vlade smo se dogovorili, da bomo priporočila iz Brusla upoštevali. Toliko za zdaj. Hvala lepa. A to? Ja, pa res? Ja. Zakaj sem to? Ja, to je bistvo. Kaj pa če še razlagati? Kaj bi še druga? Ne vem. Je pa... Ja. Je dovolj. To je dost, ali kaj? Seveda je. Kaj pa, če kjer novinar vrta v tebe? Ja, si ne vrta. Ne? Ne vrta. Se že prej zmenimo, da ne. A ne? Že prej rečem, da ne bo novinarskih vprašanj. Ja. In se držijo tega. Pa tako so vredo te novinarji? Dušek tako ne sme spraševati. A res ne? No, ne sme, ker so mu prepovedali na prepoved, tako da... Koliko je pa razlika, recimo, zdaj novinari tole Nova 24 kanal, a TV3 ali pa kaj svem, naša institucija RTV? Kje je razlike med novinari pa to? No, predvsem v tisti penici na mikrofonu. Tam je razlika, ne? Tam je razlika. Eni imajo belo, pa piše gor Nova 24, eni imajo modro, pa piše 24 ur, eni imajo pardečo, pa piše gor Svet. Eni pa imajo tudi malo bolj temno, plavo, pa piše gor Planet. A ja, to je to. Ja. Pa tako da razlike so. Bil bi krivičen, če bi rekel, da so vsi isti. Niso.
In ti pol odgovarjaš sem to. Nič ne govoriš, ne praktično. Ja. Pač nič. Ne odgovor. Mislim, če bi me že vprašali, ja sem mi povedal, ne. Ja. Samo, kaj pa naj rečem, če še ne vem? A ne, veste? Mi, sam nekaj mi pove, ta proračun pa to, pa te številka, ti štekaš te cifre? Ja. Lej, štekaš. Nekaj že razumeš, ne. Veš, kaj tak, so. Recimo, eno bilanco bi znal brat, ali... Ja. Bilanca imaš. Ej, imaš na eni strani odhodke, prihodke, ne. Potem imaš od spodaj. In pa kaj imaš od spod? Ja, bistvo je tisto, kar je počrto, ne. Na koncu od spodaj, kar se ti izpiše, ne. Ja, pa vmes je pa 100 listov, ne. Ja, pa pusti to, to je balast. In nepotrebno. Tisto na koncu, kar se ti izpiše, ne, ja. Ki je počrto, ne, tam pa potem vidiš. Ali pa recimo drugi tir, ta recimo investicijski ja. Plan, ali pa recimo projekt, ga znaš brat? No, tisto je že tako napisano, da ga ne moreš znati brat. Ja, to ne. Je tako. Ja. Že tako napisano, tisto spoh ne berem. Je pa tu tudi zgodba prejšnje vlade. Ja, no, dobro, to, okay. To jaz ne berem. Ja, zakaj vem, bi jaz bral zgodbe prejšnje vlade? To so drugi. To morajo drugi brati. Ja. To more Cerar brati, to je moral Leban brati. Ej, Marjan, čist med nama, prijateljsko. Ja. Pomaš ti okoli sebe sebe pizde, kaj po domač povedal. Ja, slabi so. Slabi so. Pa ne moreš kaj mladega, novega dobiti. Ja, če ni. Kaj? Če ni. Če noben nov noče prideti. Ja. Če noben noče. Tele poslanci, ki recimo roke dviguje gor. Ja. Koliko jih ve, za kaj gre? Ja, dobro je, če je eden v poslanski skupini. A res? Tako, to je dobro, da en ve, on naroči pa da on naroči, drugi pa potem izglasujejo. Pa se kdaj zgodi, da tudi tist ne ve? Ja, se je že zgodilo. Se je že zgodilo, da ne ve, pa še enkrat. In gledam, jaz jih pa gledam. Ja. Jaz sem v pisarni in jih spremljam. In a ti gledaš to? Seveda gledam, da mi ne delajo sranja. Ja. On Krajčič mi ga je že naredil. Ukradil sendvič, pa potem kreten razlaga to kar na seji. Čist znoru. Ja. Čist znoru. Zakaj šel to razlagati? Ja, ne vem, ukradeš pa si tiho. Kaj ja. Imaš to za razlagati? Ja, res ja. In kaj naj potem naredim? Ja. Naj ga zaščitim? Ampak tega Lebna smel pa rad, ne? Ja, bil pa... Dobar je bil. Ja. In zdaj mene rineš, da bi bil tle na ministrstvo za okolje. Ja. Aj, koliko je šans, da mi zrihtaš, da sem recimo generalni direktor RTV-a? Ja, to pa ne. Kako ne? Ja, to pa ne boš. Zakaj bi ti to rihtal? To, če me boš zavrnil pri okoljskem resorju, se ne bova več pogovarjala. On pa Zajca dal. Je isto komik. Stand-up komik je bil, ne? Ja. Ja, veste. V čem je pa govoril, kaj je ta Zajc, ko je bil stand-up komik? Ja, malo je v seksu, ne. Mm. Ampak zakaj ga pa povdal pismo? Ja, tam je bil, ne. Ja, vem, ampak mislim... Tam je bil, tam ga je Leban imel in sem rekel, ja, pa naj pa bo ta naprej, če noben noče. Ti nisi hotel, on ni hotel, tretji ni hotel. Evo, Marjan, med nama, nobenih takih stvari res ne bom vzel, ker sam veš, da nisem sposoben, to je prvo. No, nisi sposoben. Ne, nisem, no, res, med nama. Ne. Ja. Še za svet RTV-a sem preglup, ne preglup, mislim, vredo sem, tako sem glup kot drugi, sam... Ja, no? No, ja, vem, ampak... Se bova dobro delala, vem, problema. Vem, mi kar paše tukaj, no, ne vem, ne čutim se... Sposobnega, no. Ne rad kuri mražnja, dokler zajec teka po gozdu. In ja. To je ta zajec. Ne, v katerem a to sem, je to? In v katerem sem jaz razlagal že. A to, tega si kuru, ti cil... Ja, seveda. Jebe. To je ta zajec, ki bo zdaj... Stand-up komik. Tako, ja. Ki bo zdaj sam ni pa smešen čistnač med nama. Ni bil... Pa ti tudi nisi. Vem. Ja, ti tudi nisi smešan. Ja, vem. Ampak vem. Potem, ko bi pa postal minister, bi pa lahko bil smešan. Ja, vem. Vem. Marjan, najlepša hvala. No, zdaj smo iz vlade vse odgovorili, zdaj gremo pa...